s Kitkom v svet pravljic. Radio Sora poslušate in spet je čas, da se s Kitkom potopimo v svet pravljic. Neža Hribernik, knjižničarka iz knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka, nam bo danes prebrala karelijsko ljudsko pravljico Hiša brez oken, zapisano v knjigi Mančka Rada. Na bregu jezera je stala vas in v tej vasi so živeli trije bratje. Dobro so živeli, radi so se imeli in tudi sosedi so se dobro razumeli. Nekega dne, kdo bi vedel kdaj, pa so sklenili, da si postavijo novo hišo. In so jo. Bila je zelo lepa. Do vrat je vodilo nekaj stopnic, stene so bile iz debelih lesenih brun, na njih pa je ždela streha. A glej nesrečo. V hiši je bilo temno kot v rogu, niti najtanjši sončni žarek ni posijal vanjo. Bratje so se usedli na stopnice in se zamislili, kaj je narobe, kaj naj storijo, kako naj si pomagajo. Mislili so, mislili in nazadnje sklenili. Najbolje, da v hišo nanosimo svetlobo. Ja, temo ven, svetlobo noter, pa bo vse tako, kot je treba. In so se brž lotili dela, tekali so v hišo, mahali z vrečami in lovili temo. Ko se jim je zdelo, da so vreče polne, so jih odnesli pred hišo in jih pošteno stresli. Potem so po cesti lovili beli dan, polne vreče svetlobe so nosili v hišo in jo stresali po vseh kotih. A naj so še tako garali, notri ni bilo nič svetleje. Ne, vse se je zdelo, da se trudijo za manj. Spet so sedli na stopnice. Nesrečno so gledali prece, pa so zagledali, da po cesti prihaja popotnik. Popotniki vedo marsikaj, ta jim bo pomagal. Pa so ga res obstopili in prosili. Postoj, dobri človek, postoj in pomagaj nam. Poglej, kaj nas je doletilo. Hišo smo zgradili, pa ne moremo živeti v njej. Notri je temno kot v rogu, še mačka ne ostane dolgo. Kaj naj storimo? Kaj je narobe? Le kaj, se je zasmejal popotnik. Ja, na okna ste pozabili, to je. Sej res, so se spomnili bratje. Skočili so hitro po sekire in se spravili nad stene. Izsekali so okno, dve, tri in v hiši je postalo prijetno svetlo. Pa se je eden domislil. Ja, kako bi bilo lepo šele, če bi naredili okna velika za celo steno. Lepo mislita, nihče v vasi ne bi imel tako svetle hiše. Ona dva sta pritrdila in zagnano so sekali naprej. Okna so postajala večja, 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 pa se je hiša zamajala in se podrla. Še dobro, da se nikomur ni nič zgodilo. Bratje so se popraskali za ušesi. Ja, kaj pa zdaj? Ja, nič, novo hišo bo treba. Tokrat kar takoj z okni, ko bi bili že prej tako pametni.